Začetek zadnje tekme kvalifikacijskega turnirja v Domžalah, v katerem iščemo tretjega finalista projekta Basket for Kids v Sloveniji. Odlično so začeli košarkari Helios Sansov, ki so takoj dosegli svojo prvo trojko na tej tekmi in tako krenili po dokaz, da res spadajo na zaključni turnir, torej finalni turnir v Sloveniji. Zadel je trojko številko 8 Jaka Sazonov in po tej trojki seveda Helios vodi s 3-0. Še neporažena ekipa na tem turnirju so Helios Sansi kot edini od vseh štirih ekip, ki doslej še niso izgubili, in potem tako imajo seveda največ možnosti za uvrstitev na finalni turnir. To pa morajo potrditi zdaj zmago na zadnji tekmi proti ekipi Lastovke. Gledamo torej mestni dvoboj. Domžal, v peti tekmi smo spremljali ljubljanski dvoboj med Ljubljano in pa Slovanom, po kateri je Ljubljana tekmo dobila. Zdaj Nace Pajnič do konca vrhunsko zaključuje. Tudi tokrat Nace Pajnič. Pajnič in pa Vide sta seveda košarkarja, ki prednjačita v ekipi Helios Sansov, in nemara bo tako tudi na tej tekmi. 5-0, torej po prvi minuti in pol igre v tej prvi četrtini. Poizkus za 3 točke tudi na drugi strani neuspešno zaključujejo košarkari Lastovke, ki imajo kar nekaj težav v napadu na današnjem turnirju. Edina ekipa, ki doslej še ni slavila, in tudi te tekme niso začeli ravno najbolje, a ničesar ne želimo prehitro zaključevati. Jure Rener zdaj v napadu proti Pajniču. Rener se je lepo znašel in zaključil za prvi koš Lastovke na zadnji tekmi današnjega dne, ko smo spremljali v Domžalah izjemno zanimiv turnir. Vse ekipe so zares pokazale vso svojo košarkarsko znanje. Ne nazadnje je bil danes z nami tudi ambasador za Slovenijo projekta Basket for Kids, Matjaž Smodiš. Je med drugim tudi nagovoril zbrano občinstvo in mlade košarkarje. Rener nova pri metu, neuspešno je zaključeval. Tokrat Rener še enkrat poizkuša, tudi tokrat prekratek met. Ja, dolg dan je že za košarkari, morda se bo tudi to poznalo na tej zadnji tekmi. Sazonov gre do konca, Sazonov do konca, neuspešno, a nad njim osebna napaka za 2 prosta meta. Iščemo torej tretjega finalista slovenskega projekta Basket for Kids. Jutri bo odigran še turnir v Sežani, na katerem se bodo pomerili Sežana, Ilirska Bistrica, Idrija in Nova Gorica. In takrat bomo dobili še zadnjega finalista. Potem pa nas čaka še finalni turnir, na katerem bo finale tudi v živem prenosu na programu Sport Klub. In zmagovalec finalnega turnirja se bo seveda, kot vemo, podal v Beograd na zaključni turnir Basket for Kids, hkrati tudi zaključni turnir Eurolige, in tam srečal svoje vrstnike iz držav v regiji. Slovenija, Hrvaška, Srbija, Črna gora, Bosna in Hercegovina in Makedonija so države, v katerih se predvajajo seveda programi Sport kluba, in vsaka od njih bo v Beograd poslala svojo ekipo, svojega zmagovalca. Tem pa se bodo pridružili tudi njihovi vrstniki iz 4 ekip, ki se bodo
udeležile finalnega turnirja. Jan Vide pa v svojem slogu začenja svoje delo v tej zadnji tekmi. Zamenjali sta se obe petirki na polovici te prve četrtine, seveda 14-2, kot kaže, ne bo veliko dvomov o zmagovalcu te tekme. Pirman in Vide zdaj znova kombinirata. Vide je vrnil žogo Pirmanu, ta podaljšal v kot in poizkus za tri točke strani na Robeta ni šel, tako kot si je košarkar želel. In priložnost je tu za košarkarje Lastovke, da nekoliko znižajo svoj zaostanek. Pogačar, dobro, tam Pogačar v napadu, na koncu vendarle nekoliko slabše pri samem zaključku. Pirman, dobra prodaja v napad, ta pa fantastična obrambna akcija. Številko 10 je Nik Selko blokiral met v slogu najboljših. A tudi to so seveda priložnosti, ki jih morajo košarkari vzeti kot nauke, kot izkušnje za prihodnost. Pogačar lepo tekel proti napad, še lepšega je našel sta Štrafela in tu je četrta točka za Lastovko. Jan Vide prodira, pa zdaj Jogar. Pirman ima izjemno močan prvi korak, kot radi rečemo. Torej, v prodoru je izjemno nevaren, tako rekoč praviloma prebija svojega čuvaja s tem prvim korakom in potem ali zaključuje ali išče svoje soigralce na zunanjih položajih. Vsekakor Helios Sansi imajo z Markom Pirmanom dodano vrednost v svoji igri in izjemno dobro Pirman dopolnjuje Videta in pa Jogarja v B peterki danes. Jogar je zdaj ukradel žogo Trafela in Pogačar sta kombinirala. Nima najbolje uspelo. Zdaj pa številko 12. Znova proti košu Alex Savič in znova ga je pri tem zaustavil Nik Selko. Druga njegova blokada na tej tekmi. Dobro tokrat v obrambi košarkari Helios Sansov zaustavili so Pogačarja, ki ni imel pravih rešitev. Savič zdaj pri žogi proti Miheljčiču napada. Savič neuspešno, Vide je poizkušal skokom, ali mu to ni uspelo. Trafela. Selko je poizkusil z metom. Neuspešno priložnost za Helios Sanse, da nekoliko povišajo svojo prednost. Vide našel svojega soigralca in potem mrtva žoga pripadla bo še naprej Helios Sansom, ki bodo imeli še 12 sekund za svoj napad. Vstopili smo v zadnjo minuto prve četrtine, 14-4, za zdaj Helios Sansi dobro na poti do še tretje zmage danes in s tem potrditve udeležbe na finalnem turnirju. Vide je v prvo zgrešil. Helios Sansi imajo v svoji ekipi kar nekaj košarkarjev, ki opozarjajo nase v kategoriji U13. Sicer so bili izjemno uspešni v vseh mladinskih kategorijah, ne nazadnje tudi šola košarke. Tako pri eni kot pri drugi ekipi, tako Lastovka kot Helios Sansi, že šolo košarke delujejo na posameznih osnovnih šolah, na področju Domžal in širše. In s tem vabijo mlade košarkarje, da se udejstvujejo na košarkarskem parketu. Zdaj zelo gibljiv napad Helios Sansov, Vide na koncu pri žogi. Podal je proti svojemu soigralcu, Kohek na robe je poizkušal, potem pa Vide pod košem ravno tako neuspešen. Še naprej bo to napad za Sanse.
še 2 sekundi in 2 desetinki do konca prve četrtine, ali lahko Sansi presenetijo. Lepa podaja proti Videtu, ki pa ni uspel zaključiti. Izjemno lepa akcija, ki se zasluži kljub temu, da ni bila realizirana. Aplauz, 15-6 pa rezultat po prvi četrtini. Začetek druge četrtine, odlična podaja Pajniča v protinapad, neuspešno sicer njegov soigralec zaključuje, a še naprej je to napad za Helios Sanse. Izjemno dobri so danes Helios Sanse tudi pri skoku v napadu, kar jim prinaša druge, tretje napade in potem takem seveda laže polnijo koš nasprotnika, kot je to zdaj storil številko 6 Lan Bizil. Lastovka znova v napadu, izgubljena žoga in to je priložnost za Sanse, da še povišajo svojo prednost. Plus 11 za zdaj za Helios Sanse, znova Bizil v prodoru, tokrat je zgrešil, Renner je dobro skočil. A kljub temu hitro izgubljena žoga Lastovke, znova Sazonov. In pa tokrat ni uspel zadeti za 3 točke, zadev je prvi met na tekmi sezonov iz podobnega položaja za 3, tokrat nekoliko manj uspešno. Na drugi strani pa realizira svoj napad Lastovka. Aleksej Ivanuš je zadev tokrat neposredni bližini koša. Sazonov pa Pajnič. Nik Prusnik je tokrat prodiral. Nad njim osebna napaka, žoga strani bo za Helios Sanse. Znova s podobno akcijo, kot ob zaključku prve četrtine poizkušajo pri Sansih, tokrat ravno tako neuspešno. Pajnič je bil tisti, ki je poizkušal z metom proti košu. Zelo visoko rasli košarkar, ki pa kljub temu igra na položaju organizatorja igre. To je seveda sodoben pristop košarki. Renner pa na drugi strani zadeva za 2 točke v individualni akciji. Dobra podaja Pajniča znova. Je iskal tam Prusnika pod košem, ta pa ni uspel zadeti. Pajniču proti napad, prehiter za svoje igralce, potem pa zgrešeno polaganje Naceja Pajniča. Zdaj se borijo igralci tako ene kot druge ekipe, na koncu sodniška piščalka, ki prekinja vse skupaj, sicer pa odlično tako eni kot drugi pri borbi in veliko motiva. Tudi na tej zadnji tekmi je ostalo košarkarjem, ki se znajdejo na košarkarskem parketu zelo dobro, to so ne nazadnje dokazali danes skozi svoje nastope v vseh 6 tekmah. Zdaj smo sredi zadnje in zagotovo je turnir v Domžalah poskrbel za uresničevanje vizije projekta Basket for Kids. Koš velja in še osebna napaka nad številko 9 pri Lastovki, to je Luka Nartnik. Nekajkrat se je danes znašel v podobnih situacijah. Luka Nartnik dobro zaključuje kljub oviranju strani nasprotnika. Nartnik greši iz črte prostih metov. Potem pa odlično. Renner do napadalnega skoka oziroma ukradene žoge in potem še koš za Blaža Klemna. Zdaj nekaj življenja v igro Lastovke so vnesli košarkarji v začetku te druge četrtine, v tem ni nobenega dvoma, odlična igra Lastovke. 17-14, zgolj še 3 točke za ostanka, Prusnik pa do koša in ta znova dviga prednost svoje ekipe. Renner,
Renner prodira dobro do koša. Renner, ki zaključuje fantastično. Jure Renner je vzel stvari v svoje roke, bi lahko rekli, v tej drugi četrtini. In za zdaj se to lastov, ki še kako obrestuje, kaj ti zaostaja za 3 točke. Čas pa je za novo menjavo peterk. Drugo je zgrešil prosti met. Nace Pajnič, igra zaustavljena, seveda z razlogom, da Pajnič odide na klop, namesto njega Jan Vide. Znova na parketu za Helios Sanse, ki zdaj vodijo za 4 točke. Videli pa bomo, kaj lahko Vide in soigralci storijo za to, da se Sansi vrnejo nazaj v prednost, kakršno so imeli ob začetku druge četrtine, ko so vodili za 10 točk. Naj Miheljčič dobro do žoge. Trafela. Trafela proti Videtu. Trafela tam preigrava še 8 sekund za napad košarkarjev lastovke. Pogačar gre v prodor. Dobro je tam vrgel iz igre svojega branilca. Na koncu pa mu vrnel ni uspelo zaključiti. Miheljčič pa je priboril še 3. napad zapored za svojo ekipo. V koncu je Selko sicer zgrešil, Vide pa gre v protinapad in tu ga bo zelo težko zaustaviti, razen z osebno napako, kar je storil Staš Trafela. In Vide se seveda seli na črto prostih metov, minuto in 45 sekund do konca prvega polčasa. Helios Sansi seveda potrebujejo zmago za to, da bi dokončno odločili oziroma razblinili vse dvome o potniku na finalni turnir. Vide pa v drugo ne natanča črte prostih metov. Trafela že drvi v proti napad. Trafela težko bo proti Videtu. Selko za 3, zadeva! Nik Selko, svojo prvo trojko danes. 21 proti 19, zgolj še 2 točki. Ajmo to kar nazaj na 4 točke prednosti za Helios Sanse po zadnjem polaganju Jana Videta. Selko znova preigrava, išče svojega soigralca. Trafelo je našel. Trafela proti Videtu. Trafela iznajdljivo sicer, a ne ravno najbolj uspešno. Izteka se napad lastovke, ta je zdaj tudi potekel. Oglasila se je tudi sodniška piščalka in to bo nov napad za Helios Sanse. Vide, znova že v raketi. Basimič za 3, neuspešno. In tu je eden zadnjih napadov. Morda celo v tem prvem polčasu Pogačar je iskal v protinapadu soigralca. Nekoliko premočna podaja Pogačarja in tukaj je 23 sekund do konca. Zadnji napad v tej drugi četrtini. Jan Vide je pri žogi, brško ne bo sam zaključil vse skupaj. Še 13 sekund mu je ostalo, še je časa za napadanje. Vide se je spustil dir, Jogar zdaj pri žogi, Videta je našel, Vide je sam na trojki in tudi zadeva. Jan Vide nadaljuje s fantastično igro, s trojko je postavil končni izid tega prvega polčasa, ki znaša 26 proti 19. Začetek drugega polčasa, Helios Sansi vodijo proti lastovki svojim mestnim rivalom 26 proti 19, skupaj zdaj na parketu Vide in pa Nace Pajnič, dva najboljša košarkarja pri Helios Sansih, ki so imeli, to je treba priznati, v drugi četrtini
kar nekaj težav z igro Lastovke. Odlično so se Domžalčani postavili po robu favoriziranemu nasprotniku in nekako prišli tudi na zgolj dve točki zaostanka, a na koncu četrtine je vendarle Vide vzel ustvaril svoje roke in postavil končni izid 26-19. Zdaj Renner proti Videtu, Renner je poizkusil s polaganjem neuspešno, Pajnič pa znova v skoku. Pajnič in Vide kombinirata, dobra akcija, Pajnič je sicer poizkušal z levo roko, Vide pa za tri, zadev je trojko ob izteku druge četrtine, tokrat ni bil uspešen, a zato pa dobro na mesto, zdaj številko 10 pri Heliosu Jaka Pajnič. Vide znova prodira do konca, ja, in Vide brez večjih težav znova z desnim polaganjem za 28-19. In vse kaže, da Sansi ne bodo ničesa prepuščali na ključju na tej tekmi, potrebujejo zmago, s tem si seveda brez kakršnega koli dvoma zagotovili svoje mesto na finalnem turnirju. Renner v prvo nenatančen, znova je na črti prostih metov Jure Renner, eden ključnih košarkarjev Lastovke, v tem ni nobenega dvoma, izjemno dober strelec z razdalje je Jure Renner, ja, v drugo z nekaj sreče natančen. Ja, Vide znova preigrava, ustavil se je tokrat za met z pol razdalje, pri tem je bil neuspešen. Brez osebne napake, predaja žoge Renerju, ta pošilja v ogen Nika Selka. Pa Renner iskal je med za tri točke, pomislil je, na koncu se vendarle ni odločil za to, zato pa v prodoru zdaj številko 15 pri Lastovki. Blaž Klemen, vse skupaj se mu ni išlo po njegovih pričakovanjih, na drugi strani pa na srečo Lastovke neuspešen, tudi Nace Pajnič. Renner pa tudi on brez uspeha, zdaj nekaj run and gun košarke, kot radi vidimo, tako na eni kot na drugi strani, košarkeri hitro zaključujejo napade in tudi neuspešno. Trojna menjava pri Helios Sansih, Joger, Savič in pa Pirman prihajajo nazaj na parket, odšli so Vide, Nace Pajnič in pa številko 8 Jaka Sazonov. Videli bomo, kako se bo zdaj ta peterka znašla na parketu. Odlično je šel tam v prodor košarkar številko 15. To je bil znova Blaž Klemen pri Lastovki, ki si je priigral dva prosta meta. Natančen v drugem prostem metu, Klemen, zdaj 28-22, Lastovka ne pusti Sansom, da bi se odlepili na neko nedosegljivo razliko, zato pa zdaj Pajnič zadeva za tri točke, tokrat Jaka Pajnič in znova je prednost nekoliko višja, plus 9 za Sanse, 3 minute in 20 do konca tretje četrtine. Dobro skok v napadu, tokrat košarkarjev Sansov.
Pirman je lepo našel Jogarja. Jogar ima veliko časa, uspel se je namestiti na trojki, sicer potem met zgrešil, a ostalo je le še 2 sekunde za napad, torej moral je metati. Sta Štrafela znova vodi napad Lastovke. 2 minute in pol do konca tretje četrtine pri zaostanku z 9 točkami razlike. Tam se je Miheljčič boril, na koncu pa Pirman vendarle uspešnejši. Jogar in pa Pirman imajo ob odsotnosti tako Vedeta kot Naceja Pajniča. Imajo nekaj več priložnosti za organizacijo napada. Tudi ostali košarkarji Helios Sansov. Predvsem tu mislim na Pirmana in pa Jogarja. Trafela lepo se tam obrnil ob Saviču, a na koncu ni uspel zadeti. Jogar. Jogar gre v proti napad. Prusnik se odpira pod košem. Iznajdljivo. A potem Jaka Pajnič, ki je zgrešil svoj met. Že nekaj časa nismo videli koša. Vstopili pa v zadnji 2 minuti tretje četrtine. Selko do konca, neuspešen poizkus Čigava Božoga. Žoga za Helios Sanse, vendar le Pirman je tam stopil nekoliko v pomoč sodniku. Jogar pa v vlogi organizatorja igre. Zdaj se je odprla pot Jogarju, ki se ni odločil za met proti košu, zato pa Pirman, ki zadeva za 3 točke. Mark Pirman tisti, ki prevzame odgovornost ob odsotnosti Videta in pa seveda Naceja Pajniča. Selko za 3, danes je 1 trojko že zadev, tokrat neuspešen. In Pirman že drvi v nov protinapad. Iskal je Jogarja pod košem, ni ga našel, igra z nogo. Pogačar je dobro prestregel to žogo, a novih 24 sekund bo za Helios Sanse. Jogar je lepo prejel žogo, morda ga je ta nekoliko presenetila po podaji Jake Pajniča, a na koncu nad njim osebna napaka in Jogar ima na voljo zdaj 2 prosta meta, s katerima lahko poseže po najvišji prednosti svoje ekipe na tej tekmi. Za zdaj plus 12 za Helios. Poglejmo, kako bo črte prostih metov. Jogar v prvo brez napake, bi lahko rekli. Tudi v drugo uspešen Žan Jogar, torej najvišja prednost na tekmi plus 14 za košarkarje Heliosa. Pa še 1 izgubljena žoga Lastovke, priložnost za novo povišanje prednosti. Neuspešno je sicer prodiral Savič, Pogačar pa je nad njim storil osebno napako za 2 prosta meta. Savič dvakrat nenatančen, zato pa Pirman odlično skokom v napadu. Še 25 sekund nam je ostalo do konca te tretje četrtine. Pirman skuša z dvojno podajo z Jako Pajničem. To ni uspelo. Trafela v proti napadu. Še veliko časa imajo na voljo košarkarji Lastovke. Dobro je, da ne pustijo več Heliosu, da ima še en napad v tej četrtini. Pogačar gre proti košu, dobro si je priigral prostor za met, a žal ni uspel zaključiti. Pogačar in torej rezultat po 3 četrtinah 36 Helios 22 Lastovka.
Pred nami je še zadnjih 8 minut današnjega kvalifikacijskega turnirja projekta Basket for Kids za osrednjo slovensko regijo. Helios Sansi in pa Lastovka se merijo v zadnji tekmi današnjega dne in Helios za zdaj vodi 14 točkami razlike in je na odlični poti, da zdaj, ko vodi že za plus 16, poseže še po svoji tretji zmagi danes in se tako kot neporažena ekipa uvrsti na finalni turnir, katerega bo organiziral Rana, tako seveda Sport klub. Jutri pa bomo v Sežani iskali še četrtega finalista. Krati tudi zadnjega, Joger je zdaj sam na trojki in zadeva tudi za tri. Žan Joger in postavlja piko na i današnji predstavi, bi lahko rekli Helios Sansov. Zdaj je dvomov o zmagi na tej šesti tekmi današnjega dne vse manj, še ena izgubljena žoga. Joger je stekel proti napad, Rener mu je ukradel žogo in na to so košarkari Lastovke brez večjih težav zaključi. Blaž Klemen, tisti, ki je izkoristil napako tokrat. Savič na drugi strani znova zadeva za dve in vrača prednost Helios Sansom. Helios Sansi se bodo na finalnem turnirju pridružili že znanim finalistom Vrani Vransko in pa Branik iz Maribora. Sta ekipi, ki sta se že pred današnjim dnevom uvrstili na finalni turnir. Zdaj bo tukaj še Helios Sans, potem pa jutri iščemo še zadnjega finalista. Kandidati pa so Sežana, Nova Gorica, Idrija in pa Ilirska Bistrica. To je seveda kvalifikacijski turnir Primorske regije, ki se bo jutri odvil v Sežani. Menjava pri Lastovki, Jure Rener odhaja iz igrišča, tudi Blaž Klemen zapušča na mesto njiju, pa nazaj na parket Jan Pogačar in pa številko 9 Luka Nartnik. Proti napadu, lepo, brez večjih težav, zaključujejo košarkari Heliosa, tokrat Lan Bizil v glavni vlogi. Pa še ena izgubljena žoga Lastovke, Žan Joger potem ni uspel zadržati žoge, kako bo Savičem veliko bolje, Prusnik in pa znova Joger. Podaja proti Soku, Sok do konca in polaga za nove dve točki, zdaj seveda dvomo o zmagovalcu ni več. Helios Sansi bodo postali še tretji finalisti projekta Basket for Kids. Vide in pa Nace Pajnič po vsej verjetnosti danes več ne bosta stopila na parket. To sta glavna akterja igre Helios Sansov. Naj odhajata tudi Joger ter Savič. Na mesto njeju pa številko 11 Nik Toroman in 8 Jaka Sazonov. Koliko predolg met za tri točke zdaj. Pa potem osebna napaka. Staš Trafela, tisti, ki jo je storil. Žoga iz avta za Helios Sanse. 4 minute 20 do konca tekme pri prednosti s 23 točkami. Četrta osebna napaka Staša Trafele. Toroman. Pa zdaj znova uspešen met za tri točke. Fantastična igra v tej zadnji četrtini. Ilan Bizil je zdaj zadel tudi iz črte 6.75. Pogačar na drugi strani brez pravega uspeha, brez prave rešitve ob poskusu meta na drugi obroč. No, v nasprotnem napadu pa zato toliko bolj uspešen Jaka Sazonov, ki je zadel ob osebni napaki in bo imel na voljo še dodatni prosti met.
sezono v črte prostih metov sicer neuspešen, zato pa je dobil svoj skok oziroma svojo odbito žogo, je ujel, potem podaljšal do Soka, ta pa je zadev za nove dve točki in zdaj se je obrambna igra Lastovke povsem razpadla, Helio Sansi tako rekoč prevladujejo na obeh koncih igrišča. Poskus meta za tri točke, neuspešno in to bo nov napad za Sanse. 2 minuti in 45 sekund do konca tekme. Sansi vodijo zdaj že za 30 točk, največ prednosti pa so si nabrali ravno ob koncu tretje in začetku te zadnje četrte četrtine. Slaba Bizil proti košu, tokrat je poizkušal nekoliko preveč. A tudi to je seveda namen projekta Basket for Kids, da košarkari poizkusijo nekaj, kar si sicer ne dovolijo pogosto na košarkarskem igrišču, da storijo napako. Na to je ne nazadnje opozoril danes tudi Matjaž Soliš ob svojem nagovoru vsem košarkarjem in ostalim gostom na turnirju. Želimo namreč, da vsi košarkari upajo več, da nadgrejejo svoje košarkarske znanje tudi s tem, ko storijo napako. Bizil dobro v skoku v obrambi, tokrat lepo je zaprl Mihelčiča, ta tokrat ni uspel do napadalnega skoka. Sazonov pa hitro do protinapada, neuspešno je sicer zaključeval Sazonov, a nad njim osebna napaka in dva prosta meta za Jako. V prvo natančen Jaka Sazonov, košarkar, ki zelo dobro prodira, hkrati pa ima tudi mehko roko z razdalje. To dokazuje tudi zdaj s temi prostimi meti. Poglejmo, kako bo v drugo, tudi v drugo Sazonov. Uspešen. 56 proti 24. Rezultat za Helio Sanse, minuto in 20 sekund do konca tekme. V veliki prednosti so seveda Helio Sansi in prišli bodo še do svoje tretje zmage na današnjem turnirju. S tem pa se bodo uvrstili na finalni turnir projekta Basket for Kids. Naj kombinirajo znova v napadu. Bizil še enkrat tisti, ki se je znašel v priložnosti za dosego koša. To mu je tudi uspelo. In vstopili smo v zadnjo minuto tekme s prednostjo 31 točk v korist Helio Sansov. Helio Sansi torej zmago proti Lastovki zaokrožujejo popoln izkupiček. V uvodu v današnji kvalifikacijski turnir so prevagali košarkarski klub Ljubljana, potem po otvoritveni slovesnosti v tretji tekmi dneva še ljubljanski Slovan in zdaj proti Lastovki, proti svojemu mestnemu tekmecu še dokazujejo svojo prevlado danes in kot neporaženi vstopajo na finalni turnir. Nik Selko, tisti, ki je zdaj na črti prostih metov, nenatančen v drugo. Bizil, Kohek na robe gre proti košu in zaključuje za nove dve točki. Zdaj okrogli 60 na kontu Helio Sansov. Ob zaključku tekme pa seveda velja izreče iskrene čestitke vsem udeležencem današnjega turnirja Basket for Kids, posebno Helio Sansom, ki bodo seveda dobili turnir brez poraza in se tako uvrstili na finalni turnir projekta za Slovenijo. Čestitke pa seveda tudi vsem drugim akterjem, tako organizatorjem, zahvala Domžalam in Helio Sansom za izjemno organizacijo tega turnirja. In z veseljem se bo projekt Basket for Kids še kdaj vrnil v Domžale, v tem ni nobenega dvoma. Zdaj pa se zaključuje tudi tekma in končni izid 60 proti 27. Visoka zmaga Helio Sansov nad mestnimi rivali Lastovko. Dobili smo torej še tretjega finalista projekta Basket for Kids. To so Domžalčani Helio Sans. Jutri v Sežanah pa iščemo še zadnjega finalista in s tem bomo dobili štiri ekipe. Doslej pa so to Vrani Vransko, AKK Branik Maribor in pa Helio Sans.